Kajti dete nam je rojeno, sin nam je dan. Oblast je na njegovih ramah, imenuje se Čudoviti svetovalec, Močni Bog, Večni Oče, Knez miru. Si tudi ti kdaj utrujen, izgubljaš motivacijo? Ali se soočaš s kakšno navidez nepremagljivo goro težav? Si morda v kakšni nemogoči situaciji v odnosu do družinskih članov, prijateljev, punce, fanta? Se ti kdaj življenje zdi brezsmiselno? Imaš kdaj prazno glavo in ne veš, kaj bi sam sabo? Izgubljaš vero v Boga? Tudi jaz se vsakodnevno soočam z marsikatero izmed teh situacij. Kadarkoli nam Bog dovoli, da izkusimo okoliščine, za katere sami menimo, da so pretežke, nepremagljive, moramo svojo moč, pogum in odločnost usmeriti v Jezusa, v našega močnega Boga El Giborja, razmisliti o njem, ki je prestal največje sovraštvo. Zaradi veselja, ki ga je čakalo v nebesih, je pretrpel križ, preziral sramoto, okusil tegobo nasprotovanja ljudstva in dal življenje, da bi rešil nas. To naj nam bo v opomnik, da se tudi sami v dušah ne bomo utrudili in omagali, temveč zbrali pogum in služili Bogu in moči križa. Beseda Gibor, ki pomeni močen, prihaja iz hebrejščine. Opisuje junake in mogočne bojevnike. To je beseda, ki prikazuje pogum in dejanje. Vse to so lastnosti El Giborja v sestavljenem imenu. El Gibor ima namreč dva pomena. Prvi pomen je lahko, kot že omenjeno, močni bog. El je samostalnik, Gibor pa pridevnik. Pri drugem pomenu pa se samostalnik in pridevnik obrneta. Se pravi, El je pridevnik in Gibor samostalnik, kar pomeni veliki, hrabri junak ali bojevnik. In tako lahko El Gibor opredeljuje Boga ali človeka. Odlomek iz Izaija, kjer pomen opredeljuje Boga, pravi: Ostanek Jakobov se bo spreobrnil k močnemu Bogu. V drugem odlomku pa slišimo, kako El Gibor opredeljuje človeka kot močnega junaka. Tedaj se mu je prikazal Gospodov angel in mu rekel: Gospod s teboj, močni junak. Če želiš tudi ti biti hrabri junak in veliki bojevnik, moraš spustiti vse orožje današnjega časa, ves napuh, egoizem, vse zamere, sovražne besede, vsa nasprotovanja, obsojanja in poprijeti po pravem orožju, ki nam ga ponuja le Bog. Naša moč se namreč ne kaže v gospodovanju, temveč v služenju ter izročanju svojega življenja Gospodu. To je dobro razvidno v Lukovem evangeliju, kjer se apostoli prerekajo, kdo je večji. Jezus jim je takrat rekel: Največji med vami bo kakor najmlajši in voditelj kakor strežnik. Še en primer, kjer se ponovno pokaže moč služenja, je v drugem pismu Korinčanom, kjer Pavel reče: Vesel sem torej slabotnosti, žalitev, potreb, preganjan in stisk za Kristusa, kajti močan sem tedaj, ko sem slaboten. Če se zdaj navežemo nazaj na tisto, o čemer smo prej govorili, o pravem orožju, ki nam ga daje samo Bog, nam ta dva odlomka jasno povesta, da je pravo orožje služenje. Šele takrat, ko smo pripravljeni spustiti vso orožje današnjega časa in za svoj meč uporabiti služenje, takrat lahko spoznamo resnično moč, ki jo lahko podari le Bog. Zakaj lahko s služenjem postanemo tisti pravi, hrabri bojevniki? Načeloma v tem svetu ni bojevnika, ki bi za zmago odvrgal vso orožje in se branil samo služenjem. In prav to je tista hrabra odločitev, da bojevnik odvrže vso orožje. In ta predanost dela tega bojevnika hrabrega. Prav ta pogum in odločnost, kjer se v polnosti izročimo Bogu in služimo samo njemu, nam daje moč in prav zato smo lahko z eno nasprotno Božjo logiko hrabri bojevniki tudi mi. Naša moč
se kaže v izročanju svojega življenja za življenje drugih. Tudi Jezus sam o Janezovem evangeliju reče: "Zato me Oče ljubi, ker dam svoje življenje, da ga spet prejmem." Ker kaj naredi pravi, veliki, hrabri bojevnik? Da svoje življenje, da reši življenja drugih. In največji zgled tega nam daje El Gibor, močni Bog. Kot smo prej slišali, On daje svoje življenje, da ga spet prejme. In On je tisti, ki pravi: "Če kdo hoče meni služiti, naj hodi za menoj. In kjer sem jaz, tam bo tudi moj služabnik. Če kdo meni služi, ga bo počastil Oče." In tukaj je pravi dokaz, da ko damo svoje življenje za pomoč drugim, ko se žrtvujemo za prijatelje, pomagamo znancem, damo denar ubogim v stiski, ali le pomagamo starejši gospe najsti vreče iz trgovine. S tem služimo Bogu in On nas bo počastil. Vemo pa, da večje slave, kot je slava v nebesih, ne obstaja. Torej, ti, ki poslušaš, kaj še čakaš? Pojdi v svet, deli vero in služi Bogu vsem, kar si. Povabim te, da ta teden poskušaš služiti Bogu in sočloveku. Kot sem že prej povedal, najprej v majhnih stvarih, če tudi je to samo, da odneseš smeti ven, brez slabe volje, ampak z namenom služenja v imenu ljubezni. Zato imam tri izzive. Poskušaj strmeti k temu, da tudi sam odvržeš vso nepotrebno orožje, ki ga nosiš s sabo. Lahko je to slaba volja, sovražne besede, nepotrebno prepiranje, napuh, zamere, to, da misliš samo nase. Vse, kar v sebi čutiš, da ne spada v ta karakter hrabrega bojevnika, o katerem smo prej govorili. Zato si sam pri sebi izberi eno stvar, na katero boš v tem tednu pozoren, da jo pustiš, odvržeš. Kar nas že pripelje do drugega izziva. Ko si odvrgal vso nepotrebno navlako, si v svojem srcu naredil prostor za Boga in za druge. Skušaj ta prostor zapolniti služenjem. Tudi tokrat si izberi nekaj, s čimer boš zapolnil ta prostor in ki jo boš dejansko upravljal. Mogoče se sliši smešno, ampak ko boš začutil polnost v svojem srcu, ko boš služil drugim, boš vedel, o čem govorim. Da ti bo pa to vse skupaj malo lažje, te vabim še k tretjemu izzivu. Kadar se odločimo za to težko pot hrabrega bojevnika, potrebujemo pomoč od našega močnega Boga. Zato te vabim, da se enkrat v tem tednu odpraviš k sveti maši. Lahko bo tudi kakšno slavljenje, k spovedi. Sam boš v sebi začutil, kam te kliče, kje ti želi Bog v tem trenutku pomagati na tvoji poti. Naj bo to njegov dotik in objem, da bo tvoja pot z njim za kanček lažja.